če vlada ne bo preklicala znižanja rente, bodo pravico iskali na sodišču. Metliški gospodarstveniki optimistično zrejo v leto 2015. Dedek Mraz obdaril otroke. Lepo pozdravljeni. Na dan, ko je v Posavju potekala slovesnost ob 40-letnici postavljanja temeljnega kamna za krško nuklearko, je vlada s spremembo uredbe občinam v regiji znižala jedrsko rento za 1 200 000 od skupno 11 milijonov evrov. Če vlada tega ne bo preklicala, bodo Posavci iskali pravico na sodišču, je danes dejal predsednik sveta regije Miran Stanko. Sprememba uredbe o nadomestilu za omejeno rabo prostora je posledica zahteve računskega sodišča, ki ocenjuje, da se premalo denarja namenja v sklad za razgradnjo. Vendar sodišče ni zahtevalo znižanja rente ali spremembe delitvenega razmerja, je pojasnil predsedujoči svetu regije. Ministrstvo za okolje je vladi v sprejem dalo številke iz uredbe leta 2004, brez zavez o upoštevanju inflacije. Prirast, ki je nastal iz naslova inflacije, ne bi se izničil. Nikjer to ne piše, da to tako mora biti, to je čista samovolja uradnikov v Ljubljani. To je posmeh in žalitev za Posavje, še posebej za Brežice, ki imajo 41% občanov v vplivnem območju nuklearke, je dejal župan Ivan Molan. 15 tisoč ljudi imamo v tem pasu, 10 km s tem dobimo, pa zdaj po novem razrezu še samo 1 700 000. Najprej bodo posavski župani na vlado naslovili svoje argumente proti zniževanju rente. Če ne bo uspeha, bodo šli po pravni poti. Z ustreznimi tožbami na sodišče, da dobimo tisto, kar pravzaprav je širša lokalna skupnost, širša skupnost lokalne skupnosti obljubila ob trenutku umeščanja tega objekta v naše okolje. Po novi uredbi Krško izgubi 1 000 000, Brežice 400 000 evrov rente, Kostanjevica na Krki menda ostaja pri 138 tisočakih, 140 tisoč evrov pa dobi Sevnica, kar je le četrtina rente iz stare uredbe. Večina podjetij v metliški občini bo, kot kaže, pozitivno zaključila letošnje leto. Bilo je delovno, burno in polno pretresov, so ocenjevali tamkajšnji gospodarstveniki zbrani na tradicionalnem prednovoletnem druženju z županom, predstavniki lokalne skupnosti in društev. Kljub burnemu letu se gospodarske razmere v občini niso poslabšale, ocenjuje župan Darko Zevnik. Večina podjetij posluje stabilno, število brezposelnih pa se je rahlo zmanjšalo, kar je dober pokazatelj. Vendar, če se ne bojo začeli tudi infrastrukturni projekti, kot so tretja razvojna os, kot je bolj izdatna pomoč po Kolpju, potem mislim, da ta trend, ki trenutno raste, se lahko tudi ustavi. Mi smo v letošnjem letu povečali zaposlenost za, mislim, 6%, kar se tiče pa za naslednje leto, pa pričakujemo mogoče procentih, ne toliko, vendar bomo zaposlili nekaj več strokovnega kadra, ki ga rabimo pri teh novih programih za nove razvojne izzive. Veliko boljše rezultate kot lani beležijo tudi v metliški Beti. Po dolgih letih je Beti uspela iti tudi v investicije. Investirali smo par 100 000 evrov v nove stroje, v čistilno napravo. In kar je tudi pozitivno, povečali smo število zaposlenih za približno 10 ljudi. Letošnje leto je uspešno prebrodilo tudi okrog 250 metliških obrtnikov in malih podjetnikov. Število obrtnikov, vsaj iz dosegljivih podatkov, nekje je skozi konstantno, malo gor, malo dol. Bolje je opazno, da se je število zaposlenih pri obrtnikih zmanjšalo, kar v končni fazi pomeni slabše tudi za občino. Kljub vsem težavam metliški podjetniki in obrtniki optimistično zrejo v leto 2015. Z optimizmom pa zre v prihodnost tudi metličan Zdenko Mazurek, ki je za svojo diplomsko nalogo pred nekaj dnevi prejel Prešernovo nagrado, za kar mu je na tokratnem srečanju čestital župan Darko Zevnik. Včerajšnja nedelja je bila za šentjernejske gasilce še posebej slovesna. V uporabo so namreč uradno prevzeli novo terensko vozilo, za katerega so si prizadevali in zbirali sredstva več let. Gasilsko vozilo za gozdne požare je zelo pomembno tako za gasilsko zvezo kot občino.
Vendar moram poudariti, da to vozilo bo služilo kot prvo intervencijsko vozilo v gasteleriji in v tem prostoru. Ne vseboje samo tiste osnovne opreme, katero ta oznaka gasilska pomeni. Tukaj bomo imeli dodatne opremo noter za poplave, za prvo pomoč, za prometne nesreče. Vozilo z grajeno opremo je vredno dobrih 47 tisoč evrov. Gasilska zveza Šentjerne je prispevala 18 500, gasilci 29 tisoč evrov. Slednji so zbrali denar z odprodajo starega vozila, sponzorskimi in donatorskimi sredstvi ter prostovoljnimi prispevki občanov. V občinski upravi obljubljajo podporo gasilcem kljub slabemu stanju v blagajni. Da se gasilcem povrnijo zopet tiste spodbude, tako materialne kot tudi logistične, da bodo lahko svojo dejavnost upravljali še kvalitetnejše in še bolj zavzeto kot se do sedaj. PGD Šentjerne je osrednje društvo in eno od desetih v občini, šteje 185 članov. In kot podarja predsednik, bodo še naprej skrbeli za dobro opremljenost in izobraževanje. 5000 daril za prav toliko otrok. Dedek Mraz zaključuje svojo pot po sedmih dolenjskih občinah, kjer je zopet razveselil najmlajše. Na svoje pa so prišli tudi starši mladih nadobudnežev, ki so lahko skupaj z otroki uživali v prijetni predstavi. V teh najbolj prazničnih dneh je dobri stari mož vse dobro zaželel tudi vam, našim gledalcem. Cenjeni gledalke in gledalci televizije Vaš kanal, v novem letu 2015 vam želim obilico miru, vse lepo in da bi bili srečni. Seveda pa dedek Mraz opravlja tako zahtevno delo, da potrebuje nekaj pomoči. Da srečujemo otroke, jih obdarujemo z darili, da so srečni. Pa je bilo veliko otrok danes tukaj? Zelo veliko otrok je bilo. Vse skupaj bo prek tisoč. Mi smo veseli, da je letos takšno darilo in verjetno tudi tak program, da na koncu bo daril skoraj da zmanjkalo. To se še ni nobeno leto zgodilo, vedno več imamo ljudi in veseli smo, da smo na vseh 38 odrih pripravili prav enak program. Mojčin dedek Mraz je sicer edinstven tudi po tem, da ima že skoraj polstoletno tradicijo. Ko delaš to toliko časa kot jaz, recimo 45 let, ne moreš potem končati, ker otrokom je to težko povedati, ne? Zato ustrajamo, dokler bomo pač ustrajali. Lani so največje obdaritve preselili športne dvorane v kulturni center Janeza Trdine. To se je izkazalo za dobro, zato bo tudi v prihodnje tako, dodaja Pavlin. Na črnomalski tržnici je konec minulega tedna zvenela zborovska pesem. Tam se je namreč zbralo 11 pevskih zborov in skupin iz vseh treh belokranjskih občin, ki so z neformalnim koncertom obeležili Mednarodni dan zborovskega petja. Čeprav ga praznujejo v mrzlem decembru, so že pred 9 leti za prizorišče koncerta izbrali tržnico in ne koncertne dvorane. Namen pa ni nek visok koncert, neka zbrana visoka glasba, pač pa druženje vseh pevcev, ki ob tem druženju seveda tudi zapojejo, ponavadi kakšne ljudske, vesele pesmi. In tako je bilo tudi tokrat, ko se je zbralo okrog 170 pevk in pevcev iz celotne Bele krajine, kjer sicer deluje veliko zborov, a v njih prepevajo le nekoliko starejši pevci. Tudi mladinskega pevskega zbora v Beli krajini ni. Očitno je nekje en kratek stik, da ne dobimo mladine, ker vemo pa, da jih poje ogromno, da pojejo tudi v različnih zasedbah izven Črnomlja, izven Bele krajine, tako da to je še vedno en tak projekt, ki ga moramo izpolniti. Morda pa bo že prihodnje leto na malem koncertu zborovske glasbe na črnomalski tržnici slišati tudi mlajše glasove. In zakaj že leta v pevskih zborih prepevajo starejši? Imam veselje do petja, pa druženja in tak, da pravi, da kdor poje, slabo ne misli. Če leta in leta poješ pri zboru, se nekako navadiš na sopevce in je pa, smo že kar prijatelji in tak, da en brez drugega skoraj ne moremo. In ko vidim, da smo taka generacija, ko imamo mi, tudi 86 let starega, pa 82, ne? In ko vidiš, da imajo taki še zmeraj voljo,
bom pa tudi jaz imel, ker sem seveda nekaj mlajši. Slovenski košarkarski derbi je za igralce Krke še vedno nekaj posebnega. Čeprav imajo v državnem prvenstvu redno težave z manj renomiranimi tekmici, pa so tokrat v Ligi ABA v drugem polčasu dotolkli ljubljansko Union Olimpijo in zasluženo zmagali. Prvi polčas ni napovedoval takšnega razpleta, saj sta bili moštvi izenačni, v drugem pa je bilo na parketu le eno moštvo, in sicer domača Krka, ki je predvsem na krilih Rojca in Joksimoviča v zadnji četrtini razbila Ljubljančane. Končni izid je bil 71-54 za domačine. Po mnenju Rojca je zmagovalca odločila... Ja, sigurno obramba. Žile nam vedel, kako braniti. Mi smo se tega držali, njihovim najboljšim šuterjem smo omejili njihove mete. Tepli smo se dobesedno pod košem in zato mislim, da služi, da zmaga danes. Vsi skupaj smo se dobro zavedali, da je ta tekma bila izredno pomembna v sami pripravi. Je bilo čutiti tisto moranje s takim pristopom in kolektivno igro, ki smo danes prikazali, da v bistvu napovedujemo malo boljše tehnike. Pred tem srečanjem so namreč Novomeščani po odličnem začetku v regionalni ligi ABA izgubili kar 6 tekem zapored. Ja, sigurno, 6 zaporednih porazov smo imeli, prej vse smo mogli eno tekmo zmagati. To mislim, da je bila prava tekma in zato in zdaj mislim, da bomo samo nadaljali v tem ritmu. Do novega leta po Novomeščane čakata še 2 tekmi. Jutri gostujejo v Zagrebu pri Cedeviti, nato po soboto gostijo beograjski Partizani. Rokometaši trebanskega Trima odhajajo na zimski odmor več kot zadovoljni. V zadnji tekmi letos so v neposrednem obračunu za 4. mesto, ki spomladi vodi v končnico, s 25-24 ugnali ribniški Riko. Pomembnost dvoboja je bila vidna tako po navijanju na tribunah kot po borbenosti na parketu trebanske dvorane. Uvodne minute so bile izenačene, v drugi polovici prvega polčasa pa so si Trimovci priigrali prednost 4 zadetkov, a Ribničani so bili dovolj ustrajni. Ujeli so priključek in obetala se je razburljiva končnica. Odločitev je padla v zadnjih sekundah, zmagoviti zadetek pa je dosegel domači ostrostrelec Jaka Frkul. Ponosen sem na ekipo, trenerje, publiko, uspeli nam je nekaj, kar smo si želeli pol leta. Delali smo, pač, da Ribnico zmagamo. Ribničani so že nekajkrat v dvobojih s Trimom ostali le za gol prekratki. Tudi tokrat se jim je zgodba ponovila. Ja, kaj ne rečem, očitno nam je ta gol usojen, da tle že, ne vem, mislim, da celo tretjo tekmo. V letu pa pol smo igrali tukaj za en gol zgubili. Marko Radelj in junak z zmagovitim zadetkom Jaka Ferkul sta za Trimo dosegla po 5 zadetkov, najbolj razpoložen pri gostih pa je bil 7 goli Jan Grebenc. Trebanci imajo zdaj 22 točk, 4 več od Ribničanov. Ja, zelo smo lahko zadovoljni s prikazanim. Par izjemnih tekem, mogoče celo boljše tekme zunaj kot doma, zanimivo. Trebanci tako z 4. mesta odhajajo na zimski odmor več kot zadovoljni. Hvala za vašo pozornost. Prijeten večer vam želimo.